Prva je bila v 50-letnici ljubljanskega jazz festivala, pa tudi sicer so znamke v svetu na jazzovsko tematiko dokaj redke. Sam projekt izdaje znamke je trajal kar nekaj let od same ideje, pa do končne izvedbe je minilo precej več časa, kot pa zadnjih par mesecev, ko smo se intenzivno tega lotili. Brez Boruta pa ne bilo... Filatelisti, en tak slade konc namreč. To je zdaj številka 200 naših izdaj, od kar nič leto spraznujemo, 70 let. Se pravi, da fajn, da se je na en tak pomemben dogodek, kot je mednarodni dan jazza, da lahko tudi rečeš, imamo pa en tak mejni kamen, tudi ali pa mejno izdajo, ki ima lahko simbolno leto številka 200. Vsak dan to je pravzaprav ta kultura. Če mi dodamo en kamenček v zvezi s to muziko, znamko, sliko, je to samo še obogaten prostor, v katerem pravzaprav živimo, bivamo mi vsi skupaj vsak dan. In tukaj bi mogoče morali temu dati mogoče nekoliko več podarka, da torej ta vsak dan postane življenje na neki drugi ravni, se odvijamo.